Dragi člani Društva za marketing Slovenije, lepo pozdravljeni. Danes je zadnji ponedeljek v mesecu marcu, ampak glede na to, kar se nam je zgodilo v zadnjih tednih, smo to tale zadnji tradicionalni marketinški ponedeljek v mesecu malo preoblikovali. Od našega ponedeljka naprej mesečna srečanja potekajo live, online in ne samo enkrat na mesec, ampak vsak ponedeljek. Odločili smo se, da bi mesečno srečanje pripravili vsak ponedeljek v mesecu ob 3 popoldne, vsakeč z drugo temo, želimo biti aktualni, želimo odgovarjati na tiste izzive, ki jih imamo v marketingu zdaj le v tem trenutku, zato ne bomo čakali na konc meseca, ampak se bomo dobili kar vsak ponedeljek v tednu. Tako da toplo vabljeni, da se nam pridružite na tele naše DMS-jeve marketinške ponedeljke. Koncept je zelo enostaven, vsak ponedeljek imamo eno temo, poskušamo jo v zelo kratkem času obdelati, kar pomeni, da bojo naše srečanja trajala približno pol ure. Namenjena so vam, tako da prosim v chat vedno lahko napišete svoje vprašanje, lahko jih sporočite tudi že pred srečanjem. Posnetek tega našega pogovora boste pa vedno imeli tudi na voljo takoj po srečanju ali pa takoj naslednji dan, če boste želeli še enkrat. Z gosti smo se danes dogovorili, da se bomo tikali, ker v društvu se več ali manj vsi poznamo. In danes smo se odločili, da za prvi tale marketinški ponedeljek poskušamo malo govoriti o tem spletnem bumu. Vsi govorijo, kako se spletne trgovine širijo, koliko je online prodaje. Pa dajmo pogledati v bistvu dve stvari. Če nič do zdaj nisem počel, kaj bi lahko, kako čim hitrej zajaha ta val, in pa drugo, če sem že, kaj ne naredim, da bi lahko še boljši izkoristil. Za ta naš pogovor točno o tej temi smo povabili 3 goste, logika nam je bila zelo enostavna, vsi trije so se odzvali in jaz sem jim že zdaj hvaležen. Darko Dujić kot direktor ceneje.si, če kdo pozna, kaj se dogaja trenutno na spletu, je verjetno to on in tudi na ceneje. Gora Smurnik iz Kreatima, Gora, da smo povabili, zato ker je v zadnjem času, v zadnjih nekaj letih, postavil kar nekaj spletnih trgovin, tako v Sloveniji, kot tudi izven Slovenije. In pa Primož Jakin, ki zase pravi, da je otrok DMS-ja, je pa v bistvu podjetnik, ki se ukvarja z 3 različnimi znamkami, povezani z kozmetičnimi izdelki. Ena je Nov Drama Mama, pa Miss Alice Cosmetics, ta ena od teh dveh, kar pomeni, da to dejansko živi, tudi to spletno trgovino. Vsak od naših 3 gostov bo torej govoril o svojih izkušnjah, o svojem pogledu. V situaciji, v kjeri smo se znajdeli, jaz mislim, da noben nima čarobne palčke in da bo vse takoj vedel in zato so tile marketinški ponedeljki tudi namenjeni, da malo delimo izkušnje pa poglede. Pa preden se lotimo teme, dajmo najprej pogledati, kaj se res dogaja pri spletnih trgovinah, pri spletnem nakupovanju v zadnjih tednih. Darko, kaj pravijo vaši podatki, vaši insajti? Ja, lepo zdrav vsem skupaj. Ja, ta zadnja 2 tedna sta kar precej zanimiva, dinamična, ampak moram reči, da se stvari so se že dogajale že malce prej. Če govorimo o ekspanziji spletne trgovine, ne smemo pozabiti, da celotna trgovina pada v tej situaciji. Da so storitve padle drastično, tudi za več kot 90, nekateri so praktično prišli na nič in da, ko pogledamo trgovino na splošno, je stvar kar precej kritična. Ko govorimo o spletni trgovini, je pa kar precejšna neverjetna rast, ampak ta je selektivna. Kaj to pomeni? Da to moramo razločiti po blagovnih skupinah, kaj se je dejansko dogajalo. Če rečem za Slovenijo, v zadnjih 14 dnevih smo pogledali na promet, da so zmagovalci absolutno skupine, kot so računalništvo, vse za otroka, lepota in zdravje. Tisti, ki so relativno stabilni, so kategorije v dom in vrt, audio, video, pisarna, šport, kar je dokaj razumljivo. Medtem, ko poraženci, absolutno sezona je za avto opremo popolni poraženci, zaradi tega, ker ni treba možno upravljati storitev. Foto, ki že tako pada, že kar nekaj časa, izredno zanimivo je telefonija. Oblačila in obutev in seveda erotika, očitno pač pri pomočku ni več potrebno in to vse v tem času karantene se lahko opravi doma.
Zelo podobno je tudi na Hrvaškem, zanimivo. Edino, da na Hrvaškem imajo boom iskanja televizorjev, skoraj tako, kot da je bilo to svetovno prvenstvo in je neverjetno. In druga stvar je, da v Hrvaškem še vedno kar nekaj brskajo po tem, kaj z oblačili in obutvijo in na takšen način celotno stvar še vedno zdržujejo. Kar je mogoče pomembno je je ena stvar. In sicer možno je ugotoviti, da se stvari spreminjajo na podlagi dveh stvari. Ena je posledica odziva kupcev na neko novo nepredvidljivo situacijo. Jaz tem rečem, da smo zdaj v neki fazi transformacije, pa že prihajamo v neko adaptacijo, v neko realnost, to situacijsko. Drugo pa je odziv na zaprtje fizičnih trgovin. No in ta spletna trgovina raste zaradi tega, ker dominantno tradicionalni trgovci sedaj praktično imajo povečanje prodaje, povečanje konverzije tudi za 2 do 3krat, prodaje pa tja do 5 do 6krat. Vendar problem so njihove limite, zaradi tega, ker so ta kanal vzdrževali kot relativno marginal, ne kot resno alternativno tradicionalnem kanalu. No, medtem ko pure playeri, torej govorimo čisti spletni trgovci, imajo pa to srečo, da so bliže v preteklosti deležni relativno hitre rasti, čeprav jih je tudi to presenetilo, presenetili jih pa tudi v tem smislu, da so dosegli meje zmogljivosti skupaj z njihovimi partnerji iz velika logistike. In v tem delu je stvar še malce zapletena z vidika rasti. Tako da to je v tem trenutku ena taka zelo zanimiva situacija, na kateri lahko gradimo dalje. Ok, hvala, Darko. Kaj naj pol zdaj naredim, če nisem še bil aktiven? Ali pa da je bil spletna prodaja nam je bila tako zazraven, ne? Mejmo za to, kar imajo vsi. Kako se lotati? Kjere težave lahko pričakujem? Mogoče Gorazd? Tako kot fizični svet, moramo vedeti, da je tako na spletu od majhnih butičnih trgovin do trgovcev, kot so Merkurij, Mercator in podobne verige. Zato enega tako odgovora ni. Če se malo razdelim vprašanje, da se bomo lažje sploh pogovarjali, pa se skoncentriramo na manjše. Te manjše lahko zelo hitro stopijo v svet e-commerce, ali so to neke spletne trgovine na WooCommerce, Shopify-u, hitro se tudi konc koncev inštalira Magento. Večji problem in kako zajemati te naročila, kako logistiko, ne logistiko, zalogo kontrolirati, tukaj nastajajo problemi. In za te manjše, ki imajo, dajmo reči, neskončno zaloge izdelkov, ki jih prodajo, oziroma zaloga ni to pomembna, je že dovolj dobro, da inštalirajo eno preprosto platformo in grejo nakupovati. Zadnje sem videl tudi primer na Facebooku. Trgovec, ki je bil B2B trgovec, kar nekaj milijonov prometa naredil vsak let, je začel na Facebooku, je objavil 30 slik in pobiral naročila prek Facebooka. Tako da jaz se ne bi toliko obadal, če bi jaz zdaj začel v e-commerce razmišljati, ne bi se toliko obadal s tehnologijo kot pa z logistiko, kako bom jaz izdobavil svoje izdelke v tem trenutku. Tukaj je tista ključna stvar. Ok, hvala. Primož? Ja, mislim, jaz se strinjam, mislim, z Gorazdom, res bistvena zadeva je, da pogruntaš, kako boš to do ljudi spravo. A ne? Eni izdel, da moraš najprej ugotoviti, a so tvoji izdelki sploh primerni za pošiljanje po pošti in zelo hitro ugotoviš, da če so, mogoče rabiš posebne škatle. A ne? Pri e-commerce to ni hate spell. A ne? Če moš ti zdaj za trgovino na police zložiti, ni problem. Ladaš kakršnekoli police, kar pa ti enkrat pošiljaš, je pa to zelo, zelo velika težava. A ne? Kaj to misliš posebne škatle? Recimo, če prodajaš, ne vem, vino, ne? Če ti prodajaš kakršnokoli steklovino, karkoli tazga, je lahko pakiranje zelo zahtevno in te to lahko povoz. A ne? Ker imaš ti kar enkrat velik dela, da to spraviš do kupcev, prej si pa samo vrečko dal, pa je nekdo odnesel. A ne? In rabaš ogromno nekih dodatnih stvari, ki jih prej nisi rabil. A ne? Druga stvar, ki bi pa mogoče rekel, je pa tudi to, ki je Gora začel, v bistvu hiter donos lahko začne spletno trgovino, to je dejansko vikend projekt, če ne pretiravaš zdaj, pa če malo karikiram, no? Ampak je zelo pomembno, da si zdaj reseller ali imaš lasten brand. Ker D2C brandi, si pravi.
ali ti prodajaš en kup znamk od nekih drugih proizvajalcev, a ne, in si eden od trgovin, ki to trži, ker so potem neki pogoji tekmovanja tle malo drugačni. Tle je cenovna konkurenca na spletu zelo močna. A ne. Če imaš pa ti lasten brand, je pa vse v bistvu od tebe odvisno. Čist konkretno naš primer, mi smo direct-to-consumer brand. A ne. Mi direktno prodajamo kupcem, kontroliramo celotno izkušnjo in v bistvu nikjer druge se ne da dobiti teh izdelkov. A ne. In v bistvu v online je to zelo pomembno, ne, ker zelo hitro se ti zgodi, da te v bistvu samo nekdo drug začne iste stvari prodajati, ne, in kupcu je pa vse. Če jaz hočem Nike Superge, bom kupil tam, ko so najcenejše. Ne. In ni več lokacija tisto, kar ti daje prednost. Ne. Če imaš ti fizično trgovino, je lokacija ful pomembna. Ne. Online lokacija ne obstaja. Ne. Tako da se mi zdi ful pomembno, da ta del poštekaš. No. Tako, recimo primer, že pred krizo se mi vedno smo se pogovarjali z naročniki, kako narediti storitev, ki ne more... Dajmo se najlejše si predstavljamo, kako pravilno prodajati prek interneta. Ali jaz isto stvar lahko kupam na Amazonu? In če jo jaz lahko kupam na Amazonu, kaj bom jaz od vas dobu boljšega, kot pa na Amazonu, da ni to dostava? Se pravi, vedno se probajmo neke storitve vključiti. Recimo, elektronabava je to zelo elegantno, ali pa še boljš Extralux rešila. Extralux imam konsolidirano zalogo. Se pravi, in ti imaš v svoji pisarni imaš neke, imaš pisarniške potrebčine, ki ti jih ni treba, ki jih imaš vedno v omari. Enkrat na 14 dni se stvar polne in ni nobenih tako hitrih ali pa kritičnih dobav. Se pravi, vedno je treba razmišljati o storitvi pa o dodani vrednosti poleg izdelka, ki jim probaš prodati svojemu kupcu. Ali je to B2C ali pa B2B. Ni sploh razlike v tem. Jaz bi se zdaj mogoče malo vključil to debato. Govorimo mi praktično lahko o nekih malih podjetnikih, ki so ves čas delali v nekem tradicionalnih kanalih in tukaj se mogoče zelo hitro naučiti od razno raznih prodajalcev, sadje in zelenjava, mesarje in vseh ostalih, ki so zelo hitro že začeli dajati svoje vizitke in če ne drugo, saj poklicali in so vzpostavili neko svojo lastno dostavo. Pa ne govorimo o tem, da je to spletno, absolutno ni spletno. To, kar je Gorazd na začetku rekel, Facebook je izjemen v tem smislu. Zakaj? Zdaj tega, ker že leta nazaj se spomnim, ko sem bil v Sarajevu na enem dogodku, so rekli, kdo so njihovi e-commerce retaileri, to so Facebook mafija, ki dejansko eni iz H&M-a pripeljajo iz Hrvaške, drugi iz IKEA pripeljajo in zbirajo naročila. In to je ena izmed enih takih zelo hitrih in elegantnih rešitev. Če pa govorimo o tem, ali razmišljamo kakšen mesec, dva, tri vnaprej, pa se moramo zavedeti, da vsaka resna spletna rešitev zahteva ob zadnjih celotno proces. Ko govorimo o dostavi, pakiranje, fiskalizaciji, podpori uporabnikov, vsebinah, promet, testiranje spletnega mesta, testiranje kanalov, profitabilnosti, ki ne traja toliko malo. Je mogoče pa sam en nasvet. V tem trenutku so CPC-ji kar precej padli. Če se grejo in če mislijo dolgoročno, da bojo preživeli pač to stanje, kakorkoli že, ne bom ga napovedoval zdaj v tem trenutku, naj se zastavijo, da poskušajo testirati v tem stanju, zaradi tega, ker bi manj investicij v profitabilen promet preko spleta, kot bo to v času največjega navala vseh trgovcev. Treba je vedeti, da so trgovci zdaj reagirali na dva načina. Eni so bili pogumni, eni so bili pa izredno konzervativni. Tisti, ki so konzervativni, so ugasna ali pa praktično zmanjšali. Zelo po tradicionalno. Na spletu je zanimivo videti, da nekdo izredno tradicionalno reagira. Ugasne v času največjega popraševanja in znižanje cene tega oglaševanja. To je tak neverjetno, kar zdaj spremljam. Nekateri so pa pogumni in ti bojo maksimalno premaknili svoje meje. Primož, tvoje izkušnje, ki si postavil svoj e-commerce, kje si imel največ težav? Mislim, ja, tako bom rekel, običajno se vedno zdi, da samo postavitev, da je to zdaj ta prečka, ki jo moramo preskočiti, ne? Ampak ko ti postaviš spletno trgovino, v bistvu ugotoviš, da si se šele uvrstil na olimpijske igre. Ne? To je, kar da si neko normo izpolnil, ne? V bistvu se tekma šele takrat začne. In največja ovira, ki jo jaz vidim, je v bistvu, pač gledam spletne trgovine in vidim, da jih veliko leto kasneje so identične.
Če tvoja trgovina pol leta po postavitvi ali pa eno leto po postavitvi ni čisto obrnjena na glavo, skor zihar nekaj delaš na robe. Skor zihar nekaj delaš na robe. Kaj? Kaj? Ne testiraš. Ne testiraš, ne probavaš, ne spremljaš, kaj se dogaja. A ne? Ker ti, če v bistvu ne spreminjaš nič, si pač šel z nekim feelingom, ko si ga takrat naredil, ok, nič narobe, ampak lahko, da se da to narediti boljš. In na spletu v bistvu je to ful pomembno, če hočeš ti profitabilno trgovino. A ne? Kako je Darko rekel, kar naenkrat so te CPC-ji pa te zelo pomembni, zato ker v bistvu iskati profitabilen ali pa zgraditi profitabilen kanal, to traja, a ne? Ta gradnja traja. To ni, da zdaj ti najamaš agencijo, oni naredijo Facebook kampanjo in mi smo to zdaj končali. A ne? To traja. A ne? Zato pravim, to je meni tako glavni challenge. No? Narediti, pa pa mindset spremeniti, da ugotoviš, da si šele na začetku in da je treba to skos obračati. A ne? Imaš, mogoče imaš kakšno zanimivo zgodbo o temu, da ni, ko nam govorijo uporabniška izkušnja, pa si vsi predstavljajo, da bomo spremenili gumb. Ko si rekel, spreminjamo spletne trgovine, ali si mislil bolj v smislu storitev, kako ponujaš izdelke, kakšni bandli so, kako zapakirati ponudbo, ali si bolj razmišljal samo o tokovih, kako optimizirati košarco, etokart in podobne. Zato mislim, da morajo vsi razumeti to, da sta tukaj dva polja, nekaj na strani ponudbe, nekaj pa na strani, da mora reči, kanala. Ne, jaz sem mislil v bistvu v smer, da moraš ti samo ponudbo, ki jo trgovina ponuja, prilagajati. Se pravi, tudi če imaš ti set izdelkov, jih lahko predstaviš na tak ali pa drugačen način, jih bandlaš na različne zadeve skupaj. In to je v bistvu prvi korak. Ne? Barva gumba je dejansko nepomembna. To je taka karikatura pri UX-u, a ne? Pa sploh vsi veliko govorijo, a, B, testirajte, vsaka agencija ti reče, testirajte. Ampak se je treba zavedati, da v Sloveniji zelo verjetno 90% trgovin sploh nima dovolj trafika, da bi karkoli testirali. A ne? Ne moreš ti vsega testirati, moraš pač narediti pa videti, kaj bo ratalo včasih. Ne da se vsega A, B testirati. A ne? Tako, jaz bi samo še dopolnil, da tako kot testiraš, a je zelen A pa rdeč gumb boljši, testiraš tudi, a je ponudba A ali ponudba B boljša. Ne gre se zmeraj, veliko krat se ne gre samo za premikanje nekih gumbov. Zihar. Zelo pogosto gre za mikrokopi. Se pravi, kako je stavek definiran ob nakupu, recimo odvoz aparata, pa vnos aparata v stanovanje, pa kako dostava. To so take detajli, ki šele, ko odpreš svoje seje uporabnikov in začneš gledati, kaj tvoji uporabniki preberijo in kako se znervirajo na določenih takih mikrotransakcijah, ki jih morajo narediti. Šele takrat vidiš, koliko smo vsi skupaj grozni do naših userjev. Mislim, ta varianta, ki pravi, da moraš spletno stran pa celotno ponudbo napisati za neumnega, pijanega človeka, ki se mu zelo mudi. Tako. Ok, preden gremo na naslednjo temo, samo eno vprašanje člana. Kako se lotiti plačevanja prek spleta, če tega še nimaš vzpostavljenega? Kje začeti? Tako, delač najlažje je plačilo prek TRR-ja. Tukaj vam bi na srce položil, da dajte generirati tisto QR kodo, zato da lahko vsak plača prek telefona. Vkolikor gremo en majhen korak naprej, so pa tukaj razni ponudniki, kot so Stripe, Braintree mogoče za malenkost bolj primeran, ker krati še PayPal dobiš. Kaj je pa pomembno, da če greš prek kartice delati, če imaš plačevanje prek kartice, rabiš tudi davčno blagajno. In ko imaš enkrat davčno blagajno, je pa ključno, ko zmeraj si govorimo, zdaj pa rabimo davčno blagajno. Jaz sem skoraj prepričan, da kjerkoli nek računovodski program v tem trenutku, a pa velika večina računovodskih programov, tam, kjer dejansko izstavite dokument, račun to že omogoča. Tako, in je, ni davčna blagajna ni toliko povezana z internetom, kot pa z računovodstvom. Se pravi, vkolikor grete kartice, rabite davčno blagajno, če grete samo PayPal, tega ne rabite. Mogoče, da dodam še eno dimenzijo tega, lahko govorimo Braintree, pa Stripe in podobnih,
Vedno moraš, ko to postavljaš gor, imeti tudi vse dokumente za know your customer. Druga stvar pa je, ko govorimo o fiskalizaciji, da ta stvar ima še eno drugo posledico. Sicer fiskalizacija na spletu, kar pomeni naročila na spletu, se dogajajo kadarkoli. Tudi po noči, po dnevi, kadarkoli. In ko se ti pač gre skozi proces fiskalizacije, mora nekdo v določenem trenutku potrditi order. Ko ta potrdi order, ima ime in priimek nazaj in ta stvar gre preprosto na davčno. No in ko davčna to prejme, potem ministrstvo oziroma inšpektorat za delo pregleda, kdo je podpisoval to in ta mora biti praktično zaposlen v podjetju. Tako da tukaj stvari niso čez noč. Ko govorimo o tem, da postaviš trgovino ali pa postaviš spletno trgovino, vsaka zahteva določene procese in premišljene in niso samo procesi UX-a, niso samo procesi vsebine, niso samo, rečemo v trgovinah, proces lokacije, temveč je tudi navezava na vse ostale potrebne infrastrukture, ki so tukaj ključne, zakonsko določene na vse te stvari. Tako da jaz mislim, da v tej fazi ni vprašanje, ali lahko, če 14 dni delam preko spleta, temveč vprašanje je, zdaj je končni čas, če se do zdaj nisi odločil, da začni resno razmišljati o tem, da bo ta kanal dominanten oziroma da bo ali pa vsaj zelo močna alternativa klasičnemu kanalu, še posebej z variantami click and collecta za male in na takšen način bojo svoje lokacije lahko bistveno boljše izkoristili. Darko, prost, jaz rad postavljam neumna vprašanja, lahko pojasniš click and collect? Click and collect? Poglejte, mislim, tako vam rekel. Vidimo v Sloveniji, da je zelo, zelo veliko pure playerjev, torej normalnih spletnih trgovcev, odprlo svoje lokacije in odpira vedno več lokacij za prevzeme. Moramo se zavedati, da to, kar je nakupljeno na spletu, vsi, ki imajo možnost prevzema, se večinoma večji del celo prevzema na fizični lokaciji. Click and collect pomeni pač praktično kupiš na spletu in prevzameš na določeni lokaciji. V času koronavirusa je ta stvar še mogoče bistveno bolj zanimiva, ker obstajajo zelo velike omejitve dostave. Primož, kako je bilo s tem click and collectom pri vas oziroma kako je? Pač ljudem je to všeče. Ne? Mi včasih tega nismo imeli. Potem smo enostavno naredili ta osebni prevzem in ljudje zelo radi v bistvu naklikajo, pridejo sami sem, tudi plačajo naprej, pa tle v trgovini še nekaj zberajo in še nekaj dodajo, ampak pravijo, da pač sploh ne gre toliko za poštnino. Ene se razlomo od poštnina, ampak tudi recimo daš brezplačno poštnino nad zelo nizkim zneskom, pa vsem pridejo osebno iskati. Ne? Najde se pač določen segment ali pa nek procent ljudi ne želi, bom rekel, preveč kupovati preko spleta. Ne? Zdaj bojo to malo prisiljeni, kar bomo videli, kaj se bo pač naprej zgodil. Ampak določen ljudje, tudi jaz, ki se pogovarjam o trgovini z njimi, pač ne želijo preko spleta oni preveč ali plačevati, ali sploh karkoli komplicirati. A ne? Majo odvisno, zdaj, kdo so tvoje stranke, ampak ja. Misliš, da bo to kaj spremenil? Rečemo, če bomo 3 mesece doma. Ne vem. Zdaj, samo dodati še eno stvar. Prevzem je tudi predmet priročnosti. Ljudem je bistveno bolj priročno včasih prevzeti na določene lokacije, mimo katere gredo, kot pa čakati doma. Zaradi tega, ker omejuje tvojo osebno svobodo in to je ena izmed ključnih stvari. Torej, tudi če bomo 3 mesece doma, bomo še vedno želeli prevzemati pol na pri tep v trgovini, Primož. Mislim, jaz pričakujem, da ja, no. Čeprav mislim, da bo nekateri ugotovili, da se jim ne splača recimo nekam voziti, ne? Pa da je v bistvu čist fajn, če ti poštar prinese. Ne? Zdaj, ne vsi, ne? Tako kot je Darko rekel, enim je to zelo omejujoče in zna biti ful. Ne? Dobiš message, poštar bo prišel, piše ob 10, itak pride ob 2 ne? In v bistvu nikoli ne veš, kdaj te bo zdaj nekdo dobil, pa sam lep pač pildek dobiš in moraš na pošto. Ne? In to je slabš na koncu. Ne? Ja. Jaz bi tukaj samo dodal, ja, vokolikar tudi logisti ne bojo razvili bolj prijaznih storitev, se bo stanje zelo hitar povrljeno nazaj. Vokolikar pa logisti bodo razvili storitev, tako kot že nekateri trgovci v FCMG-ju, ko ti ponudijo okno in se držijo teh okn, se pa to zna narediti, da bo manj umejojoče in bomo boljše, bomo lahko manj doma več z našimi otroci počeli, karkoli že želimo početi, ampak bomo pa mogli počakati tisto uro v tistem oknu, v tisti uri,
da nam bojo pripeljali na dom tist, kar smo si naročili. Tukaj ni samo črno-belo, no? Bi rekel, da nismo samo mi trgovci, nismo samo mi agencije, tudi logisti bojo predlagam, da spremenijo svoje storitve oziroma naredijo bolj prijazne do nas. Okay. Hvala vam zdaj, ker smo že pa krepko čez polovico. Dajmo skočiti še na naslednje, ki bo kar glavno zaključil vprašanje. Torej, če imam že razvito trgovino, če sem tudi imel že kar neki prometa, kako lahko izkoristim zdaj ta hype pa to, da so stranke zaprte doma, da ne more hoditi okrog po fizičnih trgovinah, kako lahko izkoristim, kaj bi vi svetovali, kaj ne spremenim, kaj ne poskusim, zato da bi bil moj promet še večji. Mislim, jaz bi začetek tako, mislim, meni je to ful nerodno vprašanje, ker jaz zdaj pod oglasi vidim komentarje, kaj folk čist noro in termin vojni dobičkari, ne. Jaz tega v vseh letih enkrat nisem pod oglasi slišal, ker naenkrat smo pa zdaj v vojnem dobičkarstvu, ne, in sem videl recimo nek velik slovenski trgovci, je tako pač ful fasov v oglasih in tega nočeš, a ne. Jaz mislim, da ni čas za akcije, da ni čas za neke agresivne spodbude, to se mi zdi, da zelo hiter dobiš nazaj. Se mi pa zdi tako kot vedno, no, v bistvu, da je čas, da inspiriraš ljudi, da jim pokažeš, v bistvu, da si z njimi, a ne, in če neki hoče imeti, v redu, naj si to prvošče, a ne, ampak ne tako, da jih zdaj spodbujaš ali pa ta hard sell način. To se mi v tem trenutku ful ne zdi primerno. No. Kaj pol vi počnete? Mi smo dejansko zdaj ful začeli veliko v content vlagati, ful tak inspirativen, pozitiven content, imamo ful dober odziv, tako da ljudje, ki so te že nekaj časa gledali, zdaj reče, ok, zdaj pa bom si to pač prvoščeval. Lahko samo pišeš, kaj je ta inspirativen content? Mislim, čist konkretno, najnovejša stvar, ja, ki imamo od zunije, je dejansko nek pogovor z neko 10-minuten Instagram TV video, pogovor z neko učiteljico plesa, joge, tako zelo pozitivno probamo to zapelati, ne, in ženske, ki nas itak že spremljajo nekaj časa, zdaj te spet sreča, vidiš, da jim ne silaš nekaj zdaj preveč, ne, da se naša ponudba ni spremenila v tem času, edin poštnino smo dali za ston. A ne. In v bistvu je nek tak moment, da rečeš, ok, bom pa zdaj to naredil. A ne. Nimamo agresivnih akcij, nimamo agresivnih ponud, ne bomo mi zdaj dali 30% off, zato kaj je korona tukaj. A ne. Vpiši kodo korona, a ne. To pač ni. Jaz bi tukaj dodal samo še, da če že, ko začneš oglaševati, predvsem je treba meriti, koliko ti oglasi pripeljajo in ali imaš pozitiven ali negativen ROI. Zapravo, če se nastavno na oglas gledati, ali z njim prodaš, ali pa zgubiš denar. Zapravo, vedno gledati ta KPI, pa seveda tudi konverzije, ali grejo gor, ali grejo dol. Vedno je pa, tako kot je že prima zelo lepo povedal, content še kar je kralj in s takim contentom predvsem bote pozorni na celoten nakupni kanal ali pa nakupni proces buyer journey, katere stvari dajemo v fazo zavedanja, pa katere vsebine jim podajamo v fazi odločitve. Jaz bi mogoče tukaj izpostavil na par zadev. Glede na to, da so bili v multi-channel trgovcih ali pa omni-channel trgovcih ti kanali dimenzionirani na mogoče kakšen procent, nekateri na 10-15%, se treba zavedati, da en velik del trgovcev mora imeti zdaj zaprte lokacije, vsi, ki nimajo FMCG. Ti so mogli prekanalizirati promet praktično, ki je bil nekoč mogoče 7-10%, 12%, na vsaj 30%, 40% preko spleta. Okay. Govorimo še o tem, še vedno izpadlo kakšnih 50-60%. Tako da mi je tako zelo neravno bistro pač govoriti o tem vojnem dobičkarstvu, koliko dejansko moš narediti transformacijo celotnega podjetja. In tu govorimo o res velikih omničanih trgovcih. Govorimo o FMCG, da pač povečujejo njihovo 5-10 povpraševanje. V resnici je bilo celotno FMCG prometa preko spleta manj kot 1%. To se treba zavedati. Mi govorimo o tem, da trgovina v resnici drastično padla. Pa naprej bom eno stvar rekel. V tem trenutku je točno tako, kot je Gorazd rekel, to tudi mi pogledamo. Zberi najbolj konvertivne promete, poskuši jih optimizirati, preizkuši nove rešitve,
mer, odziv, kaj se dogaja, moraš biti prisoten. Ljudje so zdaj zmedeni. Vi se morate zavedati, da 58% populacije po podatkih Eurostata je imelo v preteklosti stik za spletno trgovino ali za, pač, za nakupom blaga v zadnjih, ne vem, 6 mesecih. To so lanskoletni podatki. 30-40% je zdaj zmedenih. Nekateri morajo v kategorijah z trajnimi dobrinami narediti nadomeščanje nakupa. Kaj se zgodi, če te hladilnik crkne in ne moreš več iti v Mercator tehniko, ne moreš več iti v Merkur. Kaj se ti zgodi, če imaš kakšen problem v kopalnici ali karkoli. Moramo to razmišljati, da te stvari morajo biti privlačne, da moraš najti relativno enostavno na spletu in zato tukaj jaz apsolutno ne zagovarjam tega, da zdaj se moramo pa vsi umakniti, zaradi tega, ker dejansko bomo zmanjkali informacij. No in še tretja stvar, ki je meni izredno pomembna v tem delu, je, da znaš upravljati kategorije. Vemo, v katerih kategorijah je šlo navzdol, v katerih kategorijah je šlo navzgor. Rečemo, v Sloveniji je dom in vrt, aparati za peko kruha, normalno, da boš to izpostavil, če je iskanje. Zanimivo tudi, da so čistila pa barve. Naprimer, zmanjšali so se pa, ne vem, klimatske naprave, kuhinske nape, sušilni stroji. Kar pomeni, da za tem, da upravljaš kategorije, mi smo zdaj ponudili, naprimer, ceneje vsem našim strankam in proizvajalcem, brendom, eno urodje, ki smo ga 3 leta razvijali, Brand Performance Insights, zato da lahko vidijo, kaj se dogaja v zadnjih 7 dnevih, v zadnjem dnevu na nivoju blagovnih znamk SKU, zato da bojo bolje upravljali svoje kategorije, da bojo bolje upravljali svoje izdelke. In to je ena izmed ključnih stvari, ki jo je treba zdaj, da imaš relevantno ponudbo na spletu, glede na to, kaj ljudje iščejo na nivoju kategorij in blagovnih znamk. Mogoče naprej na drugo točko, kaj je Darko Gorbes dal eno anekdoto iz nekaj let nazaj. Delali smo eno delali smo raziskavo, kako kupci dojemajo spletne, različne tipe spletnih trgovin. To smo dali na primer grocery, pa na drugi stran tehniko. In ful je bilo zanimivo odgovor, jaz sem bil smrtno prepričan v trenutku, da starejši ljudje ne bojo kupali groserija na spletu, ker je preveč bizarno. In kaj smo dobili odgovor? Tako, ene mame, se prav živo spomnim, mi je rekla, Borast, jaz ne morem kupati sesalca prek spleta, ampak za pašteto pa točno vem, kakšna je. Pa jaz, zakaj pa ne moreš sesalca? Saj ti vse piše, saj vse je. Ne vem, ali so zraven vrečke, ali niso vrečke. Ko prideš enkrat v center, vidiš, a je vrečka zraven, a ni vrečka zraven. Se pravi, tako kot sem že prej govoril, razmišljajte, kajšno vprašanja lahko morate odgovoriti svojim kupcem. In tudi tiste, ki mislite, da se to pa vsi že vejo, valjda, tudi tiste treba napisati, zato ker uporabniki, mi kupci rabimo potrdilo, da je to, kar iščemo. Če sem prav razumel, Darko, prav, da je zdaj 30% novih kupcev se mogoče. Tako. Dejansko, kaj bomo mi prišli ven, ker tukaj je vprašanje, kaj pa kasneje. Mi bomo prišli ven iz tega obdobja za tem, da bo imelo vsaj 90% slovenske populacije ali pa 85% slovenske populacije izkušnjo z nakupovanjem na spletu v več kategorijah. Kaj nam to pomeni? Da je treba še enkrat jim prodati za to, da ratajo kupce. Tako, že vrsto let si držim, da kupac ni toliko časa, dokler drugič ne upravi nakupa v spletni trgovini. Prvič je samo en poizkus. Pokolikor še drugič naroči tisti kupac in na tist mu pa lahko že mu kaj daš, kar recimo drugim ne daš. To je pomembno, se mi zdi, mislim, veliko bo tudi, ogromno ljudi bo zdaj prvič kupovalo na spletu, ampak eni od teh bo imeli slabo izkušnjo, ker že zdaj vidim, pač toliko trgovin, ko so zdaj iz nič prišle, najprej jih ni bilo, zdaj pa kar naenkrat so pač zelo agresivni, a ne? In prej, ko smo v tem vojnem dobičkar so govorili, mislim predvsem to, da zdaj ti to res pušaš, a ne? In eni ljudje bo imeli zelo slabo izkušnjo s tem. In bomo videli, kaj bojo potem, ali bojo oni sploh še hoteli kdaj kupovati, a ne? Mislim, sploh, če jim ni treba, a ne? Ali bo to. In mislim, da tudi za znamke je bistvenega, če se nekdo odločil, da ti bo zaupal in zdaj pa od tebe online kupo, mora biti ta izkušnja res dobra, ker če ne, v bistvu si bolj škodo naredil. To, če bo pol v trgovino prišel, mogoče pa šel pa kakom drgama.
No, jaz bom mogoče dal še en drug pogled. Mi smo beležili nekaj tisočkrat povečanje na teh vseh kategorijah, ki so povezane z celotno pandemijo, torej razkužila, maske in vsega ostalega. Kaj se je zgodilo, ko govorimo o bojnem dobičkarstvu? Mnogo trgovcev, ki niso imeli takšnih kategorij, so imeli noter izdelke, ki so jih v resnici imeli samo v listane, zato da so dobili naročila, pa so pa pobirali nove potencialne kupce in potem jim pač tega niso dostavili, so se rekli, da pač niso dobili dostave in ali lahko to uporabite za kakršenkoli drug nakup v njihovi trgovini. To so problematični. To so problematični trgovci, ki na takšen način poskušajo izkoriščati celotno zadevo. Trgovc, ki ima, oziroma trgovc ali pa direct to consumer, meni je čisto vseeno, ki ima vizijo, ki ima kategorijo, v katero verjame, v katero razvija, razume ciljno skupino, se mi zdi, da zdaj ima potencial, da pač to celotno nakupno izkušnjo naprej še razvije. Tako da se mi zdi, da jaz sem vedno pozitiven glede tega. Se mi zdi, da tudi vsi tisti, ki bojo prišli gor. Mi smo naredili eno raziskavo med trgovcem. Ja? Proste bom prekinul, če lahko kar poveževa, ker je eno vprašanje prišlo direktno za te. Katere kategorije bojo sledile, kaj nas še čaka? Ok, moje vprašanje je, kam bojo sledile, gor ali dol. Moja teorija zdaj je, jaz pripravljam eno serijo različnih člankov, kjer bomo spremljali praktično, kaj se dogaja z velika popraševanja. Za prve dva, tri že imam pač vsebine. Ja, da smo zdaj v fazi transformacije, v katerih se je zgodilo naslednje. Potrošniki so mogoče nekateri dokaj panično reagirali in se je drastično povečalo popraševanje po določenih stvarih, ali pa imajo tudi malce več časa. Po drugi strani so pa trgovci zelo različno reagirali. Pač, praktično se mi je zgodilo, da so mislili, da bo katastrofa, v resnici so pa tisti klasični spletni trgovci tudi imeli dva, trikrat, petkrat višjo popraševanje. Zdaj, moje vprašanje, oziroma s čemer se jaz zdaj najbolj v razmišljanju, ko poskušam neke scenarije razvijati, je, ali se bodo kategorije vse počasi malo uravnale in stabilizirale. Zakaj? Jaz govorim zdaj o izdelkih trajne dobrine, ne govorim o izdelkih FMCG. Zaradi tega, ker nakupov v tradicionalnih trgovinah, vsaj po mojem osebnem mnenju, v naslednjem mesecu ali dva ne bo možno opraviti. Obstaja pa neka potreba po nekem življenjskem ciklu naprav, ki jih bo potrebno še vedno izkoristiti. Upam, da ne bomo šli po vzoru Filipinov, ker mi smo bili na direktorji, na nivoju direktorjev Comparison Shopping Platform, smo imeli en krok in smo si izmenjovali mnenja o tem, kaj se dogaja v posameznih državah. No in Filipini so bili eni taki, ki so praktično prepovedali tudi spletno trgovino razen najnujnejše. To povzroči potem sivo ekonomijo, zaradi tega, ker zaloge obstaja. Ne, in take stvari popolnoma bojo nespremljive. Ne. In v tem se mi zdi, da se bojo kategorije praktično nekje stabilizirale, celo na višji ravni, kakor v preteklosti, v naslednjih treh mesecih, zaradi tega, ker popraševanje in nadomeščanje izdelkov trajne dobrin bo obstajalo. Edina možnost je, da v določeni meri bojo odloženi nakupi. To, kako smo zdaj vse odložene nakupe naenkrat v 14 dnevih, mogoče 3 tednih, na hitro poskuša realizirati, je lahko ena manjša vrzel v nekem časovno odloženih nakupov. Je pa še ena stvar zanimiva. Naprimer, aparati za striženje las so v tem trenutku šli navzgor 4-krat, 5-krat. Absolutno so šle spletne kamere, zaradi tega, ker vsi delajo doma. Potem vsi vrste tiskalnikov so šli gor. Pa zanimivo, uteži drugovi za ročke in trakovi, tekalne steze. To je šlo gor po 6-krat do 10-krat z velika popraševanja. Tako da je res zanimivo, kakšna dinamika. Vse, kar je pa v avtu, kar je pa povezano z gibanjem, kot so kolesa, kot so kovčki. Kovčki se je praktično ustavilo vso popraševanje po kovčkih ali pa po avtomobilskih kovčkih. Tako da zelo je zanimivo pogledati vse te zadeve. Jaz mislim, da se bo stvar, kar zadeva mobilnosti, vrnila še le takrat, ko bomo lahko živeli brez te družbene izolacije oziroma distanciranja. Medtem, ko vse to, kar pa potrebujemo na dnevni ravni doma, z vedika nadomeščanja nekih potreb, se bo kar lepo ustalilo in nadaljevalo naprej. Preko spleta.
Torej, Slovenci bomo iz te krize išli mladi, lepi in vsi bomo fit. Mogoče vprašanje za vse tri, zaključno. Kaj bi se mogli zgoditi? Malo bo kombinacija, no? Pa odločite se, kako boste odgovorili, ker je vprašanje prišlo tudi od enega od članov. Kaj bi se mogli zgoditi, da bi se po koncu krize, pa jaz predvidevam, da je mislil samo na tole korona krizo, delež online trgovanja ne bi spet vrnil na čas pred korono. Torej, kaj bi se mogli zgoditi, da se ta delež ne bi vrnil nazaj? Pa mogoče, če kdo lahko pomaga še enemu članu, ki je konkretno vprašal, kako izkoristiti razmak spletnega nakupovanja, če na spletu prodajaš samo, mislim, ne samo, če prodajaš storitve, torej prodajaš kupone za svoje storitve, si storitveno podjetje in trenutno te storitve ne moreš izvajati. Torej, katero koli vprašanje, če odgovori kdorkoli, bo... Mogoče najprej za prvo vprašanje. V določenih branžah se bo, ne smemo se zatiskati oči, pa da bo spletno nakupovanje obstalo. Če pogledamo samo FCMG, vemo, da je Slovenija zelo specifična na tem področju. Če v resnici, no, imamo zelo veliko nekih trgovin, na vsakih pet korakov je v resnici ena trgovina, kati ponuditi izdelek. Medtem pa, jaz pa vidim, da drugi, da imajo priložnost, pa imajo tisti trgovci, ki pa nimajo tako razvajene fizične prisotnosti. Prav tako, kot sta že sogovornika prej rekla, osebni prevzem in s poudarkom na spletni trgovini, tako, če povzamem, zdaj bomo imeli 90% Slovencev bo imel izkušnjo spletem na kupovanju. In če zdaj kot trgovec nadviš dobro izkušnjo za svojega kupca, bo potem tvoj kupec še naprej. Kar se pa tiče bonov, bi pa najprej rekel, naredite manjšo raziskavo. Pogovarjajte se o bolečinah, o problemih, ki jih mogoče vaši kupci vidijo, se pravi, veljavnost bona, koliko cajta bon vela, kdaj ga bom lahko naučil, a ima mogoče kakšno prednost, če kupam bon na mest kasneje redno ponudba. Se pravi, vedno probajte, kakšne bolečine imajo uporabniki, ko neko tako ponudbo preberajo in kako odgovoriti na to bolečino. Hvala, Gorazd. Darko, Primož? Jaz bi za prvo vprašanje, no, se pravi, kako preprečati, oziroma kaj se lahko zgodi. Se v bistvu, mislim, res težko reči, po drugi strani se lahko zgodi, da bomo vsi rekli, da ne bomo kupovali po spletu, zato ker gremo lahko končno spet v trgovino. A ne? In da bo neko obdobje recimo nakupov manj. A ne? Grem v trgovino samo zato, ker lahko grem. A ne? Po drugi strani pa pač, kar se mi zdi pa, da lahko trgovci ali pa pač brandi naredijo, od vseh novih kupcev, ki si jih zdaj imel, imaš zdaj email. In to je priložnost za pač razvoj nekega boljšega email marketinga, ki si ga imel do zdaj, ker to je pač primaren driver v bistvu revenue običajno spletnih trgovin, ne? In se da tukaj veliko naredi. Članu za storitvijo pa jaz v bistvu, kaj dost, žal ne znam pomagati, mogoče k večjemu, če prodajaš storitvene bone z odloženim plačilom, no? Ker se bojim, da se ljudje ne upajo vnaprej kupiti storitve, jo plačati in ne vedeti, ali bojo kdaj izkoristili. Se pravi, tudi, recimo, bo kdo rekel, kaj pa če gre v bankrot, pa gre tudi ta moj bon noter, ne? Ko da mogoče prodaš, pa za mik plačila daš pač 90 dni, recimo, ne? Se tudi to se da narediti, vse sorte se da narediti. Recimo, to je ena izmed bolečin, ki jih imajo lahko te kupci. Ja. In teh bolečin je pa verjetno mnogo. Cel kup, ja. No, kot oglaševalec, pa kot ponudnik storitve, imaš pa bolečino, da ne veš, kakšen je ROI na takšno prodajo. Zaradi tega, ker ne veš, koliko jih bo dejansko potem konvertiranih v času, ko bo plačilo. To je še drug problem. Ampak jaz bi se pa navrnil na prvo vprašanje, ki je bolj, tako bom rekel, konkretno z mojega področja. Pa se bom postavil v vlogo trgovca. Trgovc, ki je doživel to krizo, ki je mogel zelo hiter spremeniti svoje prodajne kanale, tradicionalni trgovc, ki je vedel, da obstaja, če bi imel predimenzionirane oziroma vse
pravilno postavljen, obstaja potencial in ljudje ne bi zdaj v 4 dnevih ves čas imeli vse slote pokrite, rečemo pri vseh FMCG trgovcih. Jaz mislim, da z vedika tveganja bo mogel začeti upravljati spletni kanal in sam inicirati, da bo spletni kanal postal pomemben in da ga bo hkrati in zelo aktivno razvijal. In to bi mogel biti njegov interes. Vsak trgovec, ki ne bo imel tega interesa, bo za mene izredno tvegan v post tej pandemičnem okolju. Še posebej zaradi tega, ker ne vemo, kaj bo šlo v tem fazi recesije, depresije, karkoli, ali bo tako kot po španski gripi 7 mesecev recesije ali bo kakšna daljša zadeva. No in v tem se mi zdi popolnoma tvegan trgovec, ki bo mislil, da lahko vzpostavi nazaj tradicionalno trgovino. Po drugi strani pa jaz ne morem reči, da je podmena vsega, kar govorimo, da bo to šlo nazaj. Temveč se ne bo vrnil. Jaz sem prepričan, da bodo kupci pokazali svoj interes in nakupovali na drugačen način. Tudi ta socialno distanciranje in vse te stvari nam ostanejo kar nekaj časa. In na takšen način bo stvar ostala tudi na tem spletnem nakupovanju. In še tretja stvar, ki se bo zgodila, malce se bo prerazporedil moči obstoječih trgovcev z veliko prepoznavnosti in tudi obstoječih platform, ki združujejo trgovce. Pri FMCG-ju ne smemo mi razmišljati samo o Sparu in Mercator in del na Tušu, temveč moramo razmišljati o vseh malih, ki so se lahko zelo hiter preuredili. Vidite, pač kar naenkrat kot gobe so različne platforme za prevzem in zaklicanje različnih ponudnikov lokalnih storitev so se pojavile. Po drugi strani so že te ble, pa ni nikdo nikoli znal iz tega poslovni model narediti. In se mi zdi, da ta stvar bo postala vedno večji konkurent. Zakaj? Zaradi tega, ker tudi v fizični trgovini, še posebej v FMCG-ju, vidimo, da so specializirani trgovci eden izmed največjih problemov. Če je v času tam 2005-2006 bila tista hipermarketi so rasli do nezavesti, je ta specializacija specializiranih trgovcev postala zelo pomemben del celotne popraševanja. In košarica je razdeljena. In v tem delu bo ti imel dodatno priložnost, da dosežejo še nov del košarcev trgovcev. Darko, Gorazd, Primož, najlepša vam hvala. Hvala tebi. Jaz sem mogel zdaj tole zaključati. Eno vprašanje je še bilo, kaj je bilo namenjen meni, kaj se mi je v 14 dneh spremenil. Ne bom veliko razlagal, ena od sprememb je ta, da mesečno srečanje ni uživo, ampak je takole in se moram tudi jaz navaditi. In mesečno srečanje mi uspe držati tajming 1 uro pa pol. Danes sem napovedal, da bomo govorili malo več kot pol ure, mislim, da smo govorili 50 minut. Dragi gostje, se opravičujem, ker sem povlekel. Dragi člani, se opravičujem, ker smo povlekali. Za naslednji teden računite na 45 minut ali pa na kakšnega sogovornika manj. To je ta sprememba, ki se je meni zgodila, se še učimo. Člani, bomo zelo veseli predlogov za naslednjo temo prihodni teden, vprašanj, tudi se gosti, kaj moramo še spremeniti. Gostje, res hvala. Vsi, ki ste nas poslušali, imejte super popovdne. Želim vam en lep ponedeljkov večer. Uživite. Hvala vam. Hvala. Čau. Hvala.